Evo da vam smo 25 ga vino toča 2.18. Četrtak, bliže se vikend in takole delajo oni umeten oblak. Malo pred to svinarijo vklopijo te kemične snovi in potem delajo take lekse. No, ta se je tudi odločil, da bo tlele prižgal. Vidite, da sem je prišel brez teh izpustov, zdaj se bo pa črta poznala. Takole to izgleda. Ne? In to so zločinci, ki delajo genocid. Se ne boste pol čudili, če spet kakšna toča, ne? To je to. Zjutraj je bilo čisto jasno. To je sami umetni oblaki, niti enega naravnega. To je vse umeten. Vse umeten. Po vas prosim, no. Banda hudičeva. Razumete? Kaj se gremo? Tri v vrsto. Adijo. Adijo, pamet. Lejte. Lejte. Tega le pogledajte, ki je tamle priklopil chemtraile. Pa tamle dol pogledajte. Na začetku. In tako oni širijo to umetno fronto. Banda hudičeva. Prekleta banda hudičeva. Čistko.